Ko spoznamo svojo vrednost, se začnemo izobraževati. Benjamin Schmidt je sicer absolvent magisterskega študija Fakultete za družbene vede in podiplomskega študija vodenja poslovnih procesov. Seznam izobraževalnih programov in usposabljanj, ki jih je opravil ob tem, pa se zdi neskončno dolg. Obiskoval je tečaje z področja stroke, iz tujih jezikov, didaktike in andragogike, informatike, računalništva, ekonomskih znanosti, svetovanja za management, iz vodenja poslovnih procesov in managementa sprememb. Opravil je seminarje iz strokovnega permanentnega izobraževanja pri številnih slovenskih ustanovah, med njimi pri Gospodarski zbornici Slovenije, Centru Brdo, pa tudi seminar iz projektnega managementa pri OECD-ju. V priporočilih, ki so mu jih napisali profesori in strokovnjaki pri nas in v tujini, navajajo njegovo fleksibilnost, prilagodljivost spremembam in pozornost, ki jo namenja podrobnostim, da lahko seminarji, ki jih sam izvaja, nemoteno potekajo. Opisujejo ga kot visoko motiviranega, zavzetega, sposobnega uživljanja sočloveka in z velikim zanimanjem za potrebe strank. Pri njegovem delu posebno do izraza pride samo iniciativnost, domiselnost, razgledanost in sposobnost navezovanja neposrednih in iskrenih odnosov. Najpomembneje pa je, da udeleženci njegovih seminarjev v resnici povečajo poslovno učinkovitost in se jim zbudi želja po nadaljevanju izobraževanja in urjenja na različnih področjih njihovega dela in vsakdanjega življenja. V pogovoru večkrat izgovori besede, kot so odličnost, vrhunski rezultati in kvaliteta.